Lani so Brežičani za vzdrževanje cest namenili 1 300 000 evrov. Vse več slovenskih občin to dejavnost prenaša na svoje komunale, je povedala Stanka Cerkvenik z Inštituta za javne službe, ki je izdelala analizo primerljivosti stroškov med koncesionarjem in komunalo. Naše ugotovitve kažejo, da bi bilo zaradi načina upravljanja, torej neposrednega upravljanja javnega podjetja, nižjih stroškov, ki bi se na ta način pokazali, in ekonomije obsega, bilo to za občino veliko bolj ugodnejši način. Na koncesijo se lahko prijavijo vsi, tako tujci kot domači, in je vprašanje, kdo bo upravljal. Vkolikor bomo pa to podelili z odlokom komunalni službi naši, bo pa ona organizirala čiščenje in pa vzdrževanje cest, tako kot je večina primerov v Sloveniji. 13 svetnikov je bilo za to, da vzdrževanje cest prevzame komunala, 14 pa proti. Torej mora občina razpisati koncesijo. Med samim postopkom pa si svetniki še lahko premislijo. V času do dejanske podelitve koncesije, se pravi do izdaje odločbe, je še vedno možno spremeniti odločitev in postopek prekiniti, ko bomo pa enkrat imeli izdano odločbo o izboru koncesionarja, kar čemor mora slediti podpis pogodbe, potem pa imamo za naslednje 4-letno obdobje določenega izvajalca. Na razpis se lahko prijavi tudi komunala, vendar bi bilo nenavadno, da bi del gospodarske javne službe izvajala kot javno podjetje, nekaj pa kot koncesionar, je pojasnila Laznikova.